Lep pozdrav vsem prisotnim na redni tiskovni konferenci občine Ravne oziroma župana občine. Kot smo zapisali v vabilu, torej vas bi želeli obvestiti o sklepih sprejetih na 14. seji ta teden občinskega sveta ter spregovoriti tudi o drugih aktualnih zadevah in odgovarjati na vaše vprašanja. Po točko ena torej bi vas želel obvestiti, da to sredo je bil seveda občinski svet oziroma seja občinskega sveta z 18 točkami. Sprejeti vsebinsko pa so bile točke, kot bom jih predstavil po vrsti. Torej, prva vsebinska točka je bil predlog zaključnega računa, proračuna in odlok o zaključnem računu. Skratka, knjigovodsko-finančna listina o tem, kako je bil proračun izvršen v letu 2015. Proračun je bil izvršen na strani prihodkov v višini 94%, na strani odhodkov v višini 91%, v skupni višini torej na odhodkovni strani 15,2 milijona evrov je torej porabila občina v lanskem letu, od tega za investicije 7,9 milijona evrov, oziroma 8,1, ker so investicije v smislu odhodkov in transferov, za investicije torej smo porabili 8,1 milijon evrov. Občina se ni zadolžila toliko, kot je bilo načrtovano, načrtovan sprejem v rebalansu proračuna 2015 je bil 1,5 milijona, 1 milijon pa pol, medtem ko se je zadolžila za 1 milijon evrov, da je lahko seveda izvršila vse, kar je bilo načrtovano oziroma prej povedano v višini odhodkov, torej 15,2 milijona evrov. Hkrati pa smo tudi del dolga odplačali, tako da se je dolg samo nekoliko povečal v letu 2015, kajti med odhodki je seveda tudi poplačilo dolga, in to je bilo prikazano občinskim svetnikom, ki so se pravzaprav s tem dokumentom seznanili, je namreč seveda že 4 mesece so stari podatki. Teda, izvolite glede zaključnega računa. Ni. Naslednja točka je bila statut občine Ravne v drugi obravnavi, s tem povezan tudi poslovnik občine, to je tako imenovana seveda mini ustava delovanja občinskega sveta. 90% določil statuta seveda izhaja iz zakonodaje, kako zakonodaja v lokalni samoupravi urejuje ta razmerja med organi občine, kar pa je novo glede na sedanji statut, pa so stalna delovna telesa občinskega sveta, torej odbori, ki jih imamo sedaj, so se predrugačili, bojo samo 4 odbori in 2 komisiji, Vse te spremembe bi po tem statutu začele veljati v prihodnem mandatu, torej 2018-2020, so zdaj zgolj sprejete in so s prihodnimi določbami določeno, da začnejo kasneje veljati. Ravno tako se ustanavlja novo delovno telo, komisija za vloge občanov in za priznanja. Pomemben premik, ki pa zopet se bo dejanil šele v letu 2019, je, da pristojnost sedanje komisije za mandatna vprašanja v letu imenovanja glede predlogov za priznanje nagrade občine prevzame novo delovno telo komisija, ki jo imenuje sicer občinski svet, ampak je bolj komisija občine kot pa samega občinskega sveta in bi ta del naloge sedanje komisije za mandatna vprašanja v letu imenovanja ter priznanja opravljal tudi torej ta novo delovno telo občinskega sveta in pa prej omenjeni odbori bi namesto 5 članov imeli 7 članov, tako da je se občinski svet torej v drugi obravnavi odločil za te spremembe statuta in te smo tudi izpostavili v gradivo kot večje spremembe, ostalo pa so bolj uskladitve zakonom oziroma manjši popravki. Podoben akt, torej iz statuta je izveden poslovnik, ki pač seveda prilagaja spremembe, ki se prej zgodijo v statutu, tudi v samem poslovniku, pa par proceduralnih razčiščevanj, v katerem sklepo naj se prej glasuje in podobno, kar svetniki so tudi to sprejeli. Če imate kaj glede tega poslovnik statut? Naslednja točka na dnevnem redu je bil predlog za spremembo organiziranosti komunalne dejavnosti občine Ravne na Koroškem. Tu se je občinski svet seznanil z elaboratom o spremembi organiziranosti teh dejavnosti in pa sprejel sklep, da naj strokovne službe občine pripravijo predlog sprememb organiziranosti v naši občini v okviru ali lastnega komunalnega podjetja oziroma režijskega obrata.
Tu gre za neko situacijo oziroma dejstva, na katero smo večkrat opozarjali in so nas opozarjali svetniki pri obravnavi samih letnih poročil komunalnega podjetja, tudi pri obravnavi seveda cen gospodarskih javnih služb, pri obravnavi tega elaborata v skladu z uredbo, ki to določa. Stalno je izhajalo nezadovoljstvo v smislu odnosov med ustanovitelji, tudi pri zadnjem imenovanju direktorja je javno znano, da smo glasovali ustanovitelji neenotno in da je občina Ravne pravzaprav tudi tam bila preglasovana. Zato smo se odločili pač predlagati in občinski svet je to sprejel, da pripravimo spremembe. V tem elaboratu smo prikazali zgolj dejansko stanje, zgolj iz tega izhajajoče nezadovoljstvo ter z 8 utemeljitvami predlagali sklep, da torej pripravimo spremembe. Kakšne bodo te spremembe, seveda je sedaj odvisno od teka dogodkov. Po tej odločitvi, jasno je sedaj seveda, da poti nazaj ni, nekatere spremembe bodo morali biti, kakšne pa bodo, pa smo nakazali se v 3 možnostih v tem elaboratu že tudi vnaprej. Sicer možnost je, da občina Ravne iz komunalnega podjetja LOK izvzame del dejavnosti in še vedno ostane kot sedaj 47% lastnica in pa sedaj upravnica, no, če lahko rečem, tega podjetja za dejavnosti, ki bi ostale v JKP LOK-u. Druga možnost je, da podjetje, da izstopimo z svojim družbeniškim deležem iz podjetja JKP LOK. Tam imamo namreč 47% delež. Tretja možnost pa je, da se vsi ustanovitelji skupaj dogovorimo, da likvidiramo oziroma, da preneha obstajati JKP LOK. In pravzaprav v okviru teh 3 možnih scenarijev, teh 3 smeri, se bodo opravile sedaj analize. Nekaj v svojih delovnem smislu jih je že, sedaj pa se bo naredile tudi formalne, potem sklep občinskega sveta in se bo potem videlo, kaj bo naslednji predlog torej za odločanje, da gremo torej na to pod sprememb. Izhajajoč, kot rečeno, iz nezadovoljstva in pa izhajajoč seveda iz priložnosti in prednosti, ki nekako se kaže, da jih je več kot pa samih nevarnosti ter tveganj na tej poti, da bi torej na Ravnah bistveno bolj samostojno organizirali torej komunalne dejavnosti, kot smo jih imeli, kot jih imamo do sedaj. To. Izvolite. Kateremu od 3 scenarijev se svetniki najbolj nagibajo oziroma ga najbolj podpirajo? Kaj je pokazala razprava? Ja, za razprava je bila relativno enotna. Vsak z različnega vidika je podprl to idejo. Vsem se zdi, pač, da bi mogla ost sprememb biti v smeri čim bolj samostojnega ali pa avtonomnega odločanja na Ravnah. Svetniki si po mojem vedenju oziroma po razpravi želijo pač večjega vpliva na tako same cene, stroške, morda tudi sistemizacijo delovnih mest. Podobne rešitve so v določenih javnih zavodih, kjer naprimer za vrtec ali za kaj, kar vpliva na ceno občanov, dejansko občinski svet sprejema sistemizacijo, dvomi v stroške, razpravlja o tem. Zato v to smer se je zaznal pač potrebo. Da podobno, ne, to sicer se bo odprla pravna vprašanja, podobno kot je vlada, skupščina, državnim družbam in predstavlja glavni organ odločanja v gospodarski družbi na državni ravni vlada, lahko tu pripravimo rešitev, da o tem odloča občinski svet, pa da so tudi sam nadzorni odbor, ki bi bil v podjetju, sestavljajo občinski svetnik in podobno. No. Teda skratka občina prevzame, da je ta upravljavska linija, če lahko rečem, bistveno krajša, kot je zdaj. A ste si kakje roke zastavili, oziroma kaj pa bi rekel pogovori ali kaj bi rekel z drugimi občinami? Ja, pogovori z drugimi občinami so začeli potekati, tako bi rekel, po oddaji gradiva, še bolj pa zdaj po sami točki, mislim, po samem sprejemu sklepa na občinskem svetu. Jaz sem pač vsem trem, kar sem jaz komuniciral, no, povedal, da pač si želimo samostojno podjetje, da si želimo, kar sem že prej omenil, no, odločati o bistvenih elementih sami in da moramo skupaj z dogovorom poiskati seveda neko rešitev, ki bo sprejemljiva tudi za ostale 3 ustanovitelje. Zdaj 2 ustanovitelja sta v specifičnem položaju, torej občina Mežica ima že svoje podjetje, za njih je to najmanjša težava.
Občina Črna ima svoj močni režijski obrat, pravzaprav vse komunalne storitve v režijskem obratu, medtem ko še najbolj podobne situacije smo z občino Prevalje in torej tudi z njimi bo potrebno sva največ dialoga, pa hkrati sva tudi z samim podjetjem, zato so roki tudi od tega odvisni, ne, kako bi se dogovorili, da bodo drugi imeli te dejavnosti, glede na to odločitev ravno, da pač gre v spremembe. In zdaj še malo preuranjeno govoriti o rokih, ampak okolikor bi bil svoj konsenz med vsemi štirimi stanovitelji, je to lahko v bistvu hitro, okolikor pa ne bo konsenza, pa seveda bo to lahko trajalo dlje, kajti kakršnakoli sprememba, seveda se ne sme niti za hip poznati v delovanju gospodarskih javnih služb, da ne bi slučajno karkoli zaradi sprememb obstalo ali se nehalo izvajati, zato seveda bomo to imeli dokaj normalne življenjske, dovolj dolge prehodne roke, prehodna obdobja. Zato bi v roku še bilo malo prehitro govoriti, dokler ne poznamo pa stališč, kako se misli organizirati druge občine. Kdaj se srečate prvič na to temo ustanoviteljice? Naslednji teden se srečamo prvič, z vodstvom komunalnega podjetja se srečamo danes, no, po tiskovni konferenci, govorili smo tudi včeraj, no, z ustanoviteljicami pred sejo in po seji. Tako da zdaj so sledil, bi rekel, uradni odpravek sklepa, kjer je seveda zavezujoč, da se spremembe pripravijo, ampak želimo seveda se spremembe pripraviti z dogovorom, torej z najbolj seveda so sosedno občino. V vsakem primeru bo pa torej občina Ravne dobila del zaposlenih, a kaj je to novo podjetje dobilo del zaposlenih, del opreme, del... Ja, to v vsakem primeru, ja. Tudi, to ne glede na scenarij, so da smo mi pripravljeni, no, odkupiti opremo, ki je potrebna, prezaposliti potrebni obseg ljudi, ki bi upravljali te dejavnosti, ali kako drugače so da znotraj istega podjetja to organizirati. Tako da tu, bi rekel, delovna mesta v veliki meri niso ogrožena, no, ampak seveda bi mi to zgodbo na ravnah sestavljali zelo racionalno, ker vpliva seveda tako na proračun kot na same položnice, ki so na ravnah žal po sami čistilni napravi seveda še kar narasle. In to je tudi moment, en izmed momentov, no, zakaj smo se za to po čistilni napravi odločili. Reče se, gospod župan, zdaj v teh stroških, no, se mislim, da smo enkrat že govorili, ponovite, kakšen je zdaj ta strošek teh komunalnih storitev za vaše občane po delovanju čistilne naprave in kolikšen del, no, kakšno subvencijo namenjate občanom? Ja, zdaj subvencijo namenjamo 20% mrežnine za kanalizacijski sistem ter čistilno napravo. Same stroške smo natančno prikazali na vseh zborih krajanov ter tudi na vse občinskega sveta, ko smo sprejemali subvencijo. Za 4-člansko družino stane celotna komunalna košarica brez storitev, ki jih sicer zaračuna kot cerot, nekoliko manj kot 60 evrov, 58 evrov po mojem spominu. Nekoliko se to razlikuje, ali človek živi v hiši ali v bloku, ker so sva števci za vodo na nekoliko drug način merjeni, ampak po normativih je torej ta komunalna storitev okoli 60 evrov, lahko pisno pošljemo. Kakšna je vaša ocena, no, koliko bi lahko znižali to ceno za 4-člansko družino, koliko bi to pač prevzeli pod svoje okrilje te storitve? Ja, kakšne so tu še rezerve? Ja, so rezerve, različno po storitvah, sicer mi nismo analizirali še natančno odpadkov, odvoza komunalnih odpadkov, ker verjamemo, da so neke prihranki možni. Ampak prve analize kažejo, da je možno razmišljati od 5-10% v nižjih cenah teh storitev, ki sem jih prej omenil. Vendar s tem samo ne bi hiteli, ker to kažejo zdaj neki, bi rekel, preračuni oziroma prepisovanja številk iz sedanjega poslovanja. Dokler pa ne pričnemo z novim poslovanjem, pa seveda težko sodimo o dejanskih stroških, tako da to gre za planirane zadeve. In planiramo so, da bi lahko prišlo do 5 oziroma različno po komunalnih storitvah 5-10%, torej znižanja cen komunalnih storitev na ravnah. Zdaj pa plačujete pravzaprav letno na mesto 9000 evrov, njihova skupna realizacija pa 3000. Sem še enkrat. Občina Ravne letno nameni, torej če pravzaprav... 3 milijone. Ne, 30. Občina Ravne ima 9000 evrov dobička, ja. Aha, to je pa dobiček. Da je bruto rezultat, pomeni dobiček, ja. Občina Ravne ima v tem trenutku, no, tu kot vidite, poslovno poročilo JKP Loga, oni vodijo tudi podbilance, ne, torej občina Ravne ima v tem trenutku 3,2 milijona evrov prometa, v
smislu vseh prihodkov na podjetju, ustvarili so pa iz tega, bi rekel, prihodka 9000 evrov dobička predavki, zato je to bruto. No. Ne, to je sem za nas prikazal. Pri vseh skupaj je pa 33 tisoč. Gospod Župan, te podbilance, ki jih zdaj omenjate, podjetja kažejo na to, da je edino Ravne nekako v pozitivnih številkah, ostale občine so pa, vi te podatke veste, no pa v težavah, kar se tiče, ne? Ja, to je držalo vse do leta 2013, kumulativno do leta 2013 je, so bile vse občine v kumulativni izgubi, razne občine Ravne, ki je imela pozitivno poslovanje. Tako, tako, likvidnostno se to se je pokrivalo, mi nismo zahtevali, da se dobiček svoj izplačuje, torej je ostal na podjetju, tisti, ki pa so imeli izgube, pa ga tudi niso uplačali, ta razlika, ne, torej se je normalno to krilo iz naših sredstev, oziroma svoje sredstev naših občanov, ki plačuje položnice, medtem ko za leto, za lani 2015 kaže, da imajo vse občine že pozitivni rezultat v nekem smislu, torej kumulativni dobiček, kot vidite, je 33 tisoč evrov za celotno in tudi po podbilancah je v 2015 že dobiček, pa mislim, da do 2014 se je že obrnilo v pozitivnem smislu po teh podbilancah. Ampak kumulativno so pa še niso vse občine v plusu, ker vsaka zguba se sem prenaša potem po bilancah, ampak to lahko tudi pripravimo podatke, zdaj natančno to tudi nimam tu zdaj sabo. No. Še kaj glede teh sprememb, ki se osoda še zdaj, rekel, to je točka začetka sprememb? Ja, mogoče s tem se upade tudi ta odvoz in zbiranje smeti v okviru Koce Roda, kjer so bile neke ideje, kako ne bi to združevali po občinah, kaj pa s tem pravzaprav, s tem drobljenjem, a ne tam pa vendarle mišljeno neko regijsko povezovanje, kar se tega tiče, nekako organizacijsko, tudi cenovno usklajevanje. A to pomeni, da bo pol to težje do tega prital? Ne, zdaj, sva stvar je zdaj v tem, da kot se rod ne opravlja dveh storitev ravnanja z odpadki, torej ne zbira odpadka na mesto, kjer nastane, pa ne odvaža odpadka. Ne, to počnemo sami. Zdaj, jaz zaenkrat nimam še analiz, kakšni prihranki bi bili, če bi mi te iste ljudi, ki zdaj to delajo, recimo v Mežiški dolini, isto opremo prenesli na Koce Rod, a bi tu bili res kaki prihranki. Zaenkrat imam informacijo, da so komunalna podjetja zavrnila to možnost, no, da bi torej se to organizirali Koce Rodo. Te analize je gospod Plevnik dobil, da naročeno na svet ustanovitelja Koce Roda in pa tudi naš odbor za komunalno stanovsko gospodarstvo je imel z njim razpravo, da torej on pripravi predlog, ali bi to pomenilo svoje niže cene, ne? V bistvu kvaliteti, pobiranje in odvoz odpadkov, ker tu preprosto pač, bi rekel, ti tovornjaki to poberejo in odpeljejo v k njim. Na ja. Ja, zdaj, kaj bi tu bili prihranki, če pridejo tam pa tu poberejo, ne vem. Ali bi bili bolj hitri, ali bi bil bencin cenejši, ali bi manj ljudi rabili, skratka, da vidimo, kaj je tu možno spremeniti. No. Ja, zaenkrat so zavrnili. Ja. Vseeno tem odločajo ustanovitelji. No. So primeri, seveda recimo, ne vem, sosedna občina, Dravograd, ima svoje komunalno podjetje in tam je nekoliko drugač, ampak... Ja. Ker nekaj mora tudi, komunalna podjetja imajo nek različen interes kot pa občine. Ne. Komunalna podjetja so podjetja in želijo same čim večje prihodke, da se lahko seveda potem gospodari s temi prihodki, da se lahko ne, na se zadnje seveda zaposluje, izplačuje tudi kakve dodatke, medtem ko vsi njihovi prihodki pomenijo naše odhodke, ne pomenijo odhodke ali prebivalcev ali pa proračuna, ker so to ekonomski monopoli, ljudje nimajo možnosti izbire in tu so seveda lahko nasprotna stališča vodstva komunalnih podjetij kot pa občina. Ne. Ja, seveda, no, samo tako je tako je. No. Svojem komunalnih podjetij, pa tudi vsak lahko sodeluje, a ne. Samo, a nikoli smet je tisto, kjer je pravzaprav točka spora, ker jaz si tako predstavljam, da smet je veliko lažje zbirati tu na Ravnah, ko je koncentrirana, a ne poselitev, ko pa se vozi tam koprivno nekam davč, a ne pa pomalo pobirati. Pa tudi to, da so pravzaprav občine v preteklih letih ali pa desetletjih začele izločati prvo najbolj profitabilne dejavnosti k sebi, a ne? Recimo neko pokopališko dejavnost, pa recimo vodo, a ne? Če vodo ne vlagaš, je najbolj profitabilna. Sem kasiraš, a ne? Mislim,
Drži, drži voda, ima v vseh podbilancah, ker podbilance se izdelajo po občinah, po dejavnostih, po občinah in dejavnostih in voda ima seveda dobre, pozitivne rezultate, ker, kot ste rekli, ne, pri nas je seveda večinoma gravitacijski sistem, voda pač teče, treba je seveda defekte odpravljati. Odpadki, ja. Odpadki so največji strošek. Zdaj, mi smo na želji svetnikov dali, zahtevali od JKP Loga, da je izračunal elaboratu, kar uredba omogoča, torej posebno ceno za odvoz smeti za občino Ravne. Pričakovali smo svoja zaradi strnjenih naselij, Javornik, Čečov je trg, ki imamo relativno gosto mesto, da bo cena bistveno nižje, kot pa je enotna cena za Mežiško dolino. Žal, cena ni bila kaj dosti nižja, bila je, bom rekel, na drugi decimalki, torej nižja, in smo sprejeli na tisto nižjo ceno na občinskem svetu, no, torej je zdaj že diferencirana cena Ravne primerjavi z ostalimi občinami Mežiške doline, vendar so ta prihranek ni bil takšen, kot smo ga nekako pričakovali, pa ko so nas svetniki upozarjali, so, da je glavni strošek prevoza, seveda logistika, manj poti, v isti časovni enoti, mislim, bolj koncentrirano naselje bi neprimenilo bistvene prehranke. Ne. Teda tu iz dvom, da se je JKP Log potrudil res optimizirati, ampak so nas na hitro odpravili. No. Zato bo seveda to neka analiza potrebna. Najbrž niso hoteli videti prevelike razlike, no, ker zagovarja je pač enotnost teh cen. Zdaj govorimo seveda samo o odvozu in zbiranju, ne, zato ker ko enkrat prije pa zadeva v obdelavo na Kocerod, tam pa ceno določajo organi Koceroda. Ko je smeti enkrat tam na tisti rampi, ne, ko se stehta in gre v noter, tisto je drugo. Ne. Mi govorimo zdaj o delu ravnanja z odpadki. Ja, ja, je veliko. So, drži, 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 drži. To je treba vse upoštevati, sveda, ja. Ja, ja. Tudi imamo svoje, mi svoje podeželje, normalno, normalno, Podgora, Strojna, Zelen breg, Tolsti vrh, to je jasno. Ja, teh analiz nekako ne dobimo, no, stalno to, bi rekel, odrezamo, to ne dobimo, no, ker... Ja, zato ker dejansko optimizirajo na način, da poveč občina skup pobirajo. No. Ja, ja, se je tudi plačo polo. Ja. Se napolnjene. No, nekje je bolj prazno, nekje manj. No. Tako da, zdaj, načrt torej vaše službe bojo v dogovorih z ostalimi občinami, ustanoviteljicami in logom naredile nek načrt, kak bi to izpeljali. Tako. V prihodnjih kaj mesecih? Ja, na tednih. Tednih in mesecih. Začeli bomo takoj, no. Odvisno od težavnosti pogovora z ustanoviteljicami. Na nek način, ja, znači tako. Potem bo to še občinski svet. Prosim? V vsakem primeru, ja, v vsakem primeru gre to na občinski svet. Poleg gre samo na tisti svet, kot se bo odločil med temi tremi možnostmi. Ja, ni nujno, ni nujno. Lahko da bo predstavljena samo ena možnost. Če je bila taka dogovorjena med vsemi štirimi občinami, se lahko že dogovorjena rešitev ponudi. Kje se lahko v tej zgodbi recimo najbolj zatakne? Zdaj, za Ravne bi bila največja ovira, seveda, bi rekel, te začetne težave organizacije na svoje. Ne? Ustrezne kadre, ustrezne prostore, ustrezno opremo. Tu za nas predstavlja eno oviro, ki smo jo tudi napisali v naših, kar mi zaznavamo kot slabost, a ne? Pri ekonomiji obsega ne vidimo težav, tu smo pripričani, da smo zadosti veliki, da lahko te komunalne dejavnosti organiziramo učinkovito, nekako ne z višjimi stroški na enoto, kot so sedaj organizirani. Tako da tu mislim, da se lahko najbolj zatika. No. Pri tem... Ja, s tem, da so mi ne odločamo na komunali. Na komunali mi odločamo z 20 odstotki, ne? Teda tu organi, ki odločajo, pa je potem odločali o tem, kaka bo uvira za nas. Ne? Še kaj glede teh sprememb? Teh bo še tekla beseda, no? Tudi kaka javna razprava, mislim, da ne bi bila slava. Bomo videli, no? Kaj vse bo potrebno. Dobro, 10. točka je bila omaknjena, predlog programa kulture. Potem smo imeli dve investicijski točki, torej investicijski projekt
vodooskrba območja Mežiške in Mislinjske doline. Zdaj, če smo prej govorili o vsebini, ki naj bi ločevala občine oziroma jih, da bi šle občine nekako v smislu dejavnosti naprej ločeno pot, je to projekt seveda, ki je vezan na samo infrastrukturo in ni povezan z samim obratovanjem te infrastrukture, z izvajanjem dejavnosti, ampak gre seveda za infrastrukturo vodovoda, ker pa že tega sedaj v bistvu občine investiramo, to ni naloga komunalnih podjetij, ampak torej lastnikov omrežij. In z tega vidika to ni toliko povezano. S prejšnjo točko gre pa za namero, ki je tudi seveda v regionalnem razvojnem programu in tudi v naboru prioritet Koroške regije in sicer vodooskrba, kot ste videli v gradivo, za celotno Koroško. V teh sklopih, tu na Ravnah so prikazani seveda sklopi, ki se tičejo občine Ravne, ampak gre pa seveda za širše območje urejanja vodovodne infrastrukture v višini 18,3 milijona evrov. Sodelujemo pa občina Ravne z največjim deležem, potem Prevalje, Mežica, Črna, mestna občina Slovengrad ter občina Mislinja. In svetniki so to potrdili, no, to investicijsko namero, za katero pa je sedaj računamo na evropska sredstva v tej perspektivi, ki prihaja. To je morda primerljivo s tem, kar v Dravski dolini so zdaj že dobili odobreno. Ne, to je vse skup. Ja. Ja. Kak je pa, da ne bo tu spet kakih neumnosti, s kakim črpanjem vode, pa s delanjem stroškov. Ja, tako spod. A upam, da se tu, bi rekel, te, sred planin smo, no, mislim, od koder vode do teče, mislim. E, zdaj, če ste gradivo pogledali, polujete, nisem kaj? Gledal, ne, nisem gledal, ja, jaz samo preberem, to je, ne vem, 19 sklopov, oziroma 20 sklopov, 20 sklopov investicijskih posegov, ne vem, za Ravne, gre za raziskav in aktiviranje novih vodnih virov. Tu gre predvsem za iskanje vodnih virov v okolici Uršlje gore, torej na teritoriju, na lastnem teritoriju občine. Potem vodno skrbno območje Stražišče v občini Ravne in občini Prevale, to je tu gre Brinjeva gora, ta zaselek, pa zamenjava salonitnih cevi v štirih delih, pa še za izgradnje vodovoda Dobrje, Tovsti vrh. Tako da tu s kakaj potalnice meže mi ne bi kaj črpali zaenkrat. Me te, ko zdaj uprevala, pa to pa jaz, tu imate, bolj ko ne gre za zamenjave in obnove vodovodov. No. Kot Mislinja, ima samo vodovodni sistem obnovo, ja, nima viru, mislim, nima kakih drugih, znači ima kdo mogoč, kak vir, kje, mislim, da ne, no, v Mežiški dolini ne. Tu pravzaprav potekajo pogajanja, zato ker je RRA poslal to kot nabor štirih prioritet in zdaj se na nivoju RRA pa MGRT, torej mislim za gospodarsko razvoj in tehnologijo, dobivajo in se usklajujejo, kaj bi uvrstili v te prioritete, ker tu ne bo razpisa, ampak bo dejansko samo izdana odločba, podobno kot je bilo v Dravski dolini, no, oziroma tudi tako je naša čistilna naprava, kjer dejansko država črpa sredstva iz Evrope v dogovoru z samimi prejemniki sredstva. Tako da tu zdaj ta pogajanja potekajo, sodeluje predsednik sveta Koroške regije, župan Preval, gospa direktorca, hodi ta pač zdaj na pogajanja v Ljubljano. Tako se je država odločila, no, da bo tak sistem izbrala črpanje teh sredstev. Ni regijska kvota to, ampak je so pogajanja. In nekaj bomo sigurno dobili. No. Mislim, da vse štiri prioritete Koroške regije ne bojo zavrnali. Ne. Znamo dobiti vodovod. Tako dobri je, da mora se poslepa na ta isti vodovodnik, ki je dobiti. Upajmo, da bo nekaj dali. No. Ker podobno je naslednji projekt, no, to je pa tudi z okoljskega področja, torej odvajanje čiščenje odpadne vode v porečju reke Meže in sekundarni vodi. Tu podobno je Koroška regija posnela svoje potrebe na področju odvajanja čiščenja odpadnih voda in zopet je ta projekt v tem naboru štirih prioritet Koroške regije, ki ima ambicijo biti direktno financiran in tu smo mi dodali, kar še manjka v naši infrastrukturi, medtem ko druge občine so dodale to, kar bi one želele v tem projektu
v tem projektu urediti. Pri nas gre predvsem za sekundarno kanalizacijo v teh aglomeracijah, ki so bile predstavljene v 21 območjih in pa tudi za čistilno napravo Dobja vas, kajti naselje Janeče pri nas in Dobja vas nista priklopili na centralno čistilno napravo Dobrje, ampak za njih moramo zgraditi še torej manjšo 1300 populacijskih ekvivalentov veliko čistilno napravo, za katero imamo lokacijo v zgornjem delu občine. In to je, kar se tiče naše občine, torej del tega zopet regijskega oziroma upajmo, da evropskega projekta. Ja. To bomo zdaj še videli, no, ker tudi v tem projektu sta čistilni napravi dveh sosednih občin. Ja, teda tu se zopet mora država odločiti. No. Naša je do 2000 PV, in desta pa mislim, da nad. To je bilo tudi sprejeto. Potem je bil sledec sklep o pogojih prodaje stanovanj v lasti občine. Pri sprejemu proračuna smo nekako sprejeli odločitev, da poskušamo prodati kakšno stanovanje, ki je zdaj bil je še sprejet še ena investicijska namera za rekonstrukcijo cest, ki so že v proračunu in je ta proračunska postavka potrebovala zgolj to investicijsko dokumentacijo Kefrom Linter Čečovje. Potem pa smo sprejeli tudi sklep, da nekoliko izboljšamo pogoje, da lahko občani, ki so najemniki občinskih stanovanj, odkupijo stanovanja na ravnah. In sicer smo na občino prevzeli strošek ali pa finančno obremenitev, davek na promet nepremičnin ter stroške cenitve stanovanja ter nekoliko za okolje, recimo za poprečno stanovanje 1000 evrov omogočili, da bi ljudje lahko prišli do svojega stanovanja. Zaenkrat smo se odločili za to rešitev, da torej lahko zgolj najemnik, ki bi želel postati kupec in pa lastnik, kupi to stanovanje, ki ga že ima skozi javni razpis oddano za nedoločen čas, ter da stroške torej v nekem večjem delu, kot do sedaj prevzame občina. Občina ima 210 stanovanj in računamo, da bi seveda izmed tistih 210 najemnikov vse našlo recimo, ne vem, do 10 kupcev, ki bi se omogočili, bi svojimi sredstvi torej uredili svoje stanovanjsko vprašanje, mi pa bi s temi sredstvi lahko svoje gradili nova stanovanja, na to se pripravljamo in svojim novim desetim omogočili, pač da si uredijo pri nas ponudba velja pa za vse najemnike v vseh občinskih stanovanjih. Tako, ponudba velja za vse najemnike. Ne glede na velikost in ne glede na velikost, zdaj bomo vse obvestili. Je sicer sva med najemniki veliko prejemnikov socialnih pomoči, nekateri imajo subvencionirane te najemnine, tisti najbrž tudi niso zainteresirani. Sva med najemniki so tudi ljudje, ki niso, bi rekel, socialna kategorija in tisti pa morda bi se odločili to kupiti. Zaenkrat smo se odločili za to, ne dovolimo, da bi kupili to tisti, ki niso najemniki, to smo prakso v določenih občinah videli, ampak zaenkrat ne. No. Mi pripravljamo obnovo objekta Marjetka, to je obnova zapuščenega vrtca, enote vrtca. Tu poteka prevera enih idejnih zasnov, občina Ravne tega objekta ni mogla prodati. Na par dražbah v preteklosti smo to imeli, sedaj smo nehali s to prodajo, ampak načrtujemo, da bi tu sodelovanje s stanovanjskim skladom Republike Slovenije gradili torej nov blok. To je zdaj stvar še preračunavanja, no, kaj se bolj splača. Odvisno od cene, kako bo izračunali, da je cena soda porušitve in graditve ali pa obnove, kajti sklad kupovali bi v vsakem primeru ali obnavljali stanovanja pod pogoji sklada. Sklad Republike SSRS ima limitirano ceno na kvadratni meter in ko se bo pokazalo soda, kako priti do tiste cene, se bomo odločili za to, a porušiti ali ne. Šlo je pa v vsakem primeru za svoje stanovanje manjšega obsega, predvsem za mlade družine in pa tudi morda za starejše občane v tem nekem medgeneracijskem smislu, da bi morda bil tudi to medgeneracijski blok. Sadka enote tu bi bile namenjene tako mlajšim, ki imajo nekoliko manjše potrebe, pa starejšim, ko imajo zopet manjše potrebe, a ne, ko se otroci pač odselijo.
Tu bomo videli od finančnih sredstev malo odvisno, ampak tu je možno razmišljati od okoli 20 do 30 enotami, 20 do 30 enotah stanovanj v tem objektu. Če zunaj ostane enako velik kot je, no, da se ne viša, da se ne spreminja gabarit. Tako, ali pa manjša dvosobna stanovanja. Do 50 kvadratnih metrov. To je občinski svet sprejel. Potem je bil sprememba odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi Koroškega gasilskega zavoda. Svet gasilskega zavoda Koroškega nas je obvestil, da so sprejeli sklep in izrazili željo, da spremenimo odlok. Odlok, ki je spremenjen v dveh delih in sicer bistvena sprememba odloka je, da ni več zahteve, da je direktor tega našega gasilskega zavoda, hkrati tudi poveljnik gasilske brigade, gasilske poklicne enote in občinski svet je prisluhnil temu predlogu sveta zavoda ter sprejel torej to spremembo, da v prihodnje direktor gasilskega zavoda ne bo potreboval več biti, lahko bo, ne bo pa potreboval več biti tudi poveljnik tega zavoda. To je bilo sprejeto, potem še kadrovsko imenovanje predstavnika javnosti v senatu za reševanje pritožb zoper policiste, tu imamo pač kvoto enega predstavnika, ter potem ta bolj častna simbolna točka še, da so bili sprejeti predlogi oziroma sprejeti sklepi za podelitev priznanj občine Ravne na Koroškem za leto 2016. Torek. Je slavnostno sejo, petih popodne. Ja, povejte, zdaj vsako leto imate drugačno politiko. Enkrat je embargo, drugič ga ni. Mislim, kaj hočete letos. A ne, sej. Želje, mi pa izpolnimo. Ja. Tu gospod Močnik pa gospod Vrečič imata vedno podobno dilemo. Vsako leto smo poslali, pa smo dali embargo do tega dneva. Ja. No, sem tu ni, poslovnik to ne govori v tem, teda embargo je zgolj vaša dobra volja. No. Naše želje je vseeno, da v tem smislu pravim formalno gledano ne glede v javnost prej, ne? Ko pa takrat, ko se podeli, čeprav večino ljudje živeli. No, mislim. Ampak objava v medijih, da ne bi bila prej, ko pa tisti dan. Bom poslal, ja. No tak embargo ne brž ni, bi rekel. Ja. In da boste imeli, kdor hoče, tudi. Dobro, to je bilo, kar se tiče seje.